Jaz bom kar tukaj ostal, ker ponavadi telovadim, pa mislim, da je glede na to, da sem zadnji, da vas bom bolj tako animiral, kot če se tukaj sedem. Najprej se vam da zahvaljujem organizatorju za povabilo. Takšno srečanje je zame tudi literalno, tragično, tudi delno, bom rekel, subjektivno, pa vendar bom poskušal nekako stopiti iz tega in glede na to, da je pač to zaključek tega današnjega posveta, mogoče z malo bolj holističnega zornega kota osvetliti, kako se je to mavrično popotovanje, okoljsko popotovanje Slovenije začelo in kako se naj bi, kar je zelo pomembno, nadaljevalo. Slovenija, tako bom rekel, brez lažne skromnosti, lahko rečemo, da ima Slovenija v primerjavi z drugimi državami sveta izjemno prednost. Prvič v zgodovini razvoja civilizacije postava so najbolj pomembni tisti dejavniki, s katerimi in potencijali, s katerimi Slovenija razpolaga. Namreč je že nekaj pomembna, ne bom šel od biotske, pokrajinske raznovrstnosti, vodnih virov, izjemno ugodne geografske lege v najboljših pogojih za trajnostno sonaravni razvoj življenja. In brez lažne skromnosti lahko rečemo, da imamo zgodovinske korenine, ki kažejo na to, da okoljska zavest ni od danes, ampak je nekako v genih Slovenije in prebivalstva Slovenije nekje zacementirane. Res je, so poti in so stran poti, ampak če hočemo graditi neko zdravo, trajnostno sonaravno in predvsem medgeneracijsko pravično družbo, potem se lahko naslovimo tudi na te korenine, ki so ključna. Poglejte, v 19. stoletju je v Sloveniji bila ena od prvih dežel sveta, ki se je zavedala pomena gozdnih ekosistemov. Sonaravno gozdarstvo je preko teh zgodovinskih korenin prišlo tako daleč, da je profesor Mlinšek postal predsednik Svetovne organizacije gozdarjev in je model trajnostnega sonaravnega razvoja ugradil v gospodarjanje z gozdnimi ekosistemi v Sloveniji. Gozd pa, kot veste, v Sloveniji pokriva 66% površin, odvisno, ker dam kriterije, ampak lahko rečemo dve tretjine manj površin. Hkrati pa treba upoštevati, da je razvoj poselitve in kmetijstva v Sloveniji potekal tudi na ta način, da smo v zgodovini bili deležni številnih porazov. Pred stotimi leti je bilo v Sloveniji dve tretjine kmetijskih površin in ena tretjina gozdnih površin. In ljudje so se umaknili iz razvitih poplavnih in drugih območij, kjer ta obdelava enostavno ni bila mogoča. In zdaj imamo to razmerje, ki je blizu tega, kar pravzaprav naš naravni potencial zmore. Točka ena. Skratka, imamo odlično zgodovinsko tradicijo, na kateri lahko gradimo tudi, bom rekel, našo prihodnost. Druga zelo pomembna zadeva je upoštevanje negativnih praks. Tukaj smo zelo bogati, da ne bi iz tega, kar sem jaz vam zdaj razlagal, si delali iluzije. Lomili smo ga na ciljni črti. Začeli smo ga lomiti takoj z industrializacijo. Že pred drugo svetovno vojno so bili številni problemi, ki seveda niso prišli v javnost, enostavno zaradi tega, ker je bilo delovno mesto bistveno pomembnejše kot negativne destrukcijske okoljske posledice. In ta način razmišljanja smo ohranili praktično vse do danes. Z
Zanimivo, antropocentrizma se nismo mogli otresti praktično v stotih letih. In antropocentrizem je pokazal svoje, bomo rekel, negativne posledice tudi v času, ki je bil zelo danes dopoldan, kot sem lahko prej zagovornik, sem si mogel do zagovornika, kar bi reči, poslušal še naprej, ampak kakorkoli, tisti prvi del, ki sem ga slišal o tem, kako bom iz zgodovinskega vidika obravnavate te okoljske probleme, se mi je zdel zelo realno. Če vzamemo še film, ki je bil predstavljen od Marka Seikota, potem vidimo, da je seveda ta destrukcija ekosistemov Slovenije bila tudi v socialističnem obdobju v ospredju. Socializem, poglejte, zanimivo, naj bi bil nov družbeni red, je pa na področju ekologije, okolja prevzel kapitalističen način razmišljanja in kapitalistično prakso izkoriščanja sočloveka in v še bolj poudarjeno izkoriščanje poudarjeno izkoriščanje narave, naravnih virov. Zakaj? Zato, ker se ni otresel paradigme rasti. Torej, paradigma rasti je ključen ratio za degradacijo okoljskih in drugih ekosistemov. Zakaj nam to ne uspe nekako se otresti tega in se socializem ni mogel otresti tega iz preprostega razloga, ker je bila zaposlitev in blagostanje postavljena bistveno pred ohranjenim pogojem za življenje. Zanimivo, če tako vzamete, ne, da si človeška vrsta ekonomijo in dvig bruto družbenega proizvoda jemlje pred zaščito zdravja in pred zaščito svojih otrok, to se pravi prihodnih generacij. Če bi odaleč gledal na človeško vrsto, bi rekli, da je to pač neka vrsta, ki nima prihodnosti na tem planetu. Ker ravnamo popolnoma v nasprotju s tem, kar bi se pričakovalo. Spustil bom vse, kar sem imel pripravljeno in leta 77, vse, kar se je dogajalo, kako je ta okoljska zavesa rasla in bom šel kar direktno v zadnje obdobje socializma. 80-ta leta so bila izjemno zanimiva, najbolj to sigurno potrdila. Takrat se je, bom rekel, začela resnično spreminjati ta globalna paradigma. Ne? Takrat je ekologija postala konkurenčna in okoljski problemi konkurenčni socialnim problemom in ekonomskim problemom. Takrat je prvič bilo mogoče jasno in nedvomno reči, socializem, takšen kot je, v taki obliki je destruktiven in enostavno uničuje eksistenčne pogoje za življenje. To je bil proizvod, bom rekel, drugačne oblike socializma z vsemi minusi, ampak naš socializem je bil drugačen, kot je bil realni socializem v drugih evropskih državah. In se je to kazalo tudi na tem polju. Ne bom šel v osebne zgodbe, omenili ste Krupo, jaz sem takrat delal doktorat, da sem vse znorec, a Iskra Semič. Jaz sem igral rokomet z napisom kondenzatorji Iskra Semič. O tem sem pa kot geograf delal doktorsko dizertacijo in prišel skrivoma, pomagal mi je Dušan Novak, geolog, ki se je odvarjal s tem in je delal, so delali raziskave o prisotnosti polnih godirov, ki bi se delal in mi je dal te podatke, skrivka doktora čez skoraj napisal, vode na Beli krajini, Krupa, glavni kraški izvir, glavni iz, torej glavni vir za belokrajinski vodovod. In mi je dal pod mizo, ker se ni upal do teh podatkov o PCB-ju, jaz pa ne vem, če brez pretrjavanja nisem vedel. Pa kaj bi s tem naredil, ker je bilo katastrofične podatke. Ja, vsi moji prijatelji belokranjski so pa delali svoj Iskra Semič. Ja, zdaj pa kaj, mislim seveda, se ve kaj in kako, ampak zanimivo, zato vam to zgodbo pravim.
Kakšna je bila reakcija politikov? Kakšna je bila reakcija politike? Do takrat je bilo opozarjanje o problemih okoljskih takšno, da si lahko, če smo iskreni, lahko bil kritičen do tega sistema. Ko pa si začel razmišljati o tem, ali je ta sistem še sprejemljiv, se pa še začele težave. Pa ne bom zdaj to zgodbo naprej, celo Raslovo sodišče se je pojavilo zraven, dobili smo Vladimirja Vedijarja, ki je bil, kot veste, pisal, torej Titov biograf, pisal o njemu, bil izredno, tako bom rekel, zaupanjem vreden in smo ga povarili preko Rudija Rizmana, da je pravzaprav preprečil, kot je bilo takrat zaprto, ker je bilo že vse pripravljeno, ker smo začeli govoriti o tem, kar ste vi rekli, da je pač kot, da sega, ekologija začela segati na to politično polje. Ustanovitev zelene Slovenije je bil naslednji korak, ki je bil uspešen, predvsem zaradi tega, ker ne vem, kako vam bi to povedal. Slovenija je bila politično takrat razdeljena. Ne? Nove stranke, Demos na eni strani, stare politične stranke na drugi strani. Zeleni Slovenije smo bili nekje vmes, kar se tega tiče, vendar smo se, prosim, v končni fazi odločili, da stopimo v Demos. Meni kot, bom rekel, prepričano levičar še zdaj, pa ne v tem komunističnem smislu, ampak v tistem drugem solidarnostno, bom rekel, katoličkem smislu krščanskega socializma in vsega tega je bilo to izredno težka odločitev. Vendar je bila odločitev te, ali bomo imeli najprej samostojno državo in ali bomo imeli potem to zeleno Slovenijo. To v okviru Jugoslavije ni bilo možno. In potem je prišel do tega, da so zeleni stopili v Demos. Kasneje pa se je zgodilo to, da je enostavno ekologija, varstvo okolje, varstvo narave premalo za dolgoročno delovanje politične stranke. In je prišlo do ideološkega, to poznate zgodbo, do ideološkega, ideološke delitve in enostavno se je ta zgodba zaključila. In če preskočimo hitro še zadnjo obdobje, koliko imam še, neče konc, ne, približno, ok, par minut, hitro razmislek o tem, kje se zdaj nahajamo. Ne. Pustimo to, kaj je bilo, kje se zdaj v tem trenutku nahajamo. Iz vsega tega, kar smo te danes odpovedali in kar smo danes slišali, se resnično nahajamo na civilizacijskem eksistenčnem razpotju. Pred nami je izjemno pomembna, jaz bi rekel, da ne, ker sem tudi zgodovina ali podbeva, malo zgodovino najbolj škodna, bi se upal trditi, da take civilizacijske odločitve od agrarne revolucije naprej ni bilo. Zakaj? Zato, ker se bomo morali odločiti. Ali bomo svojo dejavnost uskladili z nosilnostjo okolja ali ne. Socializem odpikal, pokazal se, da je ekološko destruktivni. Kapitalizem, neoliberalna inačica kapitalizma, absolutno zaradi akumulacije kapitala, zaradi tega, ker gre za tekmovanje, zaradi tega, ker gre za dobiček kot prvo prioriteto delovanja celotne ekonomije, tega ne moramo narediti. In moj utopističen, idealističen pogled gre v tej smeri, da človeštvo potrebuje nov družbeni red. Tako kot je Andrej Gozdar, krščanski socialist, leta 1931 oziroma 33 pa 35 napisal za nov družabni red, tak je 1500 strani, je takrat že zapisal zelo zanimivo misel, prosim, da bom rekel, razmislite pa me ne zagnažete ven, takoj
Namreč o tem, da bo potrebno omejiti zgornjo mejo premoženja. Zgornjo mejo premoženja. Ker nihče na tem planetu ne bi si imel po pravičnih kriterijih živeti na ta način, da drugim ne omogoča preživetje in da naslednjim generacijam uničuje pogoje za življenje. In tukaj bo izjemno, da zaključujem, izjemno pomembno sodelovanje političnih strank in civilne družbe oziroma družbenih gibanj. Če te dve napredni komponenti ne bodo prišle skupaj, potem se bo zgodilo to, kar si okoljski kreditor, tretji od podnebja napovedujejo, da enostavno človeštvo brez katastrofičnih razmišljanj enostavno bo seveda onemogočilo si to, kar bi moral biti cilj, prosim, poslušajte, zmerno materialno blagostanje v okviru nosilnosti okolja. Planet je tako bogat, da nam to omogoča, ne omogoča pa nam to, da nam bi bil, ne vem, Mars in podobni vzor, ker enostavno ne omogoča za 8 milijard prebivalcev več tega, kar je bilo možno doseči, takrat, ko je bila ena milijarda ljudi na tem planetu. In jaz mislim, da je za Slovenijo izjemno pomembno, da bi čim prej prišla ena napredna, poudarjam, socialno, ekonomsko in okoljsko napredna zelena stranka v parlament. Kajti moja izkušnja, sicer samo 3-letna, na srečo v politiki je taka, da se večina stvari odloča na političnem polju. Družbena gibanja imajo pa izjemen potencial, da politikofijo v radikalizacijo svojih izhodišč. Se oproščam, če je bilo predolgo, ampak to je tako.